Ne kliči me, ker zate več me ni In naj ne pade kdaj na pamet ti Nikda ne bom ti oprostila, pozabila Da si z njim In ne zanima me In ni mi mar kako zdaj žal ti je Priznala sem ti, da ga ljubim Vzela si mi vse Ne kliči me, ker zate več Draga družba, tole so bili odlični Sexta Kord in pa Nuša Derenda. Sedaj pa gre čisto zares z mano v studio. Je čisto frišen duet na narodno-zabavni sceni. Malo za šalo, malo za res. Z mano sta Matic Plemenitaš, kitarist in pevec skupine Sexta Kord in pa Ilenija, vsem dobro znana, odlična pevka. Tako italijanskega kot slovenskega porekla, sva rekla. Tako je. Lep pozdrav vsem. Lep pozdrav. Kakšna je bila pot v Ljubljano? Slišal sem, da sta malo prehlajena. Bo šlo tole danes? Bomo naredili, da bo, a ne? Tako. Povej, Jelenija, zakaj in odkot so prišli tile fantje skupine Sexta Kord do tebe in do tvojega partnerja Tadeja Miheliča, kako je mogoče preko studija, kolikor vem, je Tadej vaš glasbeni producent in lastnik studija, v katerem snemate? Ja, tako. To je, zdaj, oni snemajo že dolgo v bistvu pri Tadeju in v bistvu lansko leto smo nekaj lepega posneli in je Matic mi zaigral kitaro, ta singel ni še ven prišel, ampak boh mal. Aha, torej še imate kaj v rokavu? Imamo še kaj v rokavu, sicer bolj popularno, obarvano, nenarodno zabavno. Z celotno skupino Sexta Kord ali samo vidva? Matica sem si sposodila. In tako v bistvu, ja, zaenkrat. Tako smo začela sodelovati, pa bolj smo še nekajkrat nastopila skup za razne priložnosti, tako da sodelujeva. Enkrat. Matic, z Polko, nocoj mi reci, da si moja, ste
ogreli občinstvo po celi Sloveniji. Skladba je res prišla do srca mnogih, ampak to ni dovolj. Odločili ste se, vsi tisti, ki imate mogoče novo zgoščenko skupine Sextakord ali pa zgoščenko Volume 4 v Goličini zvedbi, ste že slišali nocoj me reci, da si moja v drugačnih ritmih. Matic bo pa o tem kaj več povedal. Ja, tako. Prva ideja glede tega je prišla v sodelovanju prav tako z Nušo Derendo, ko smo isto v Bosanovo priredili Avsenikovo skladbo Na svidenje in smo jo takrat tudi igrali v oddaji za njegov rojstni dan. Potem pa sem študiral malo, pa se mi je tale naša polka tudi zdela zelo dobra, ne? Zato in smo malo probali. Po se je pa vse skupaj razvilo in smo še rekli Tadeju, ki tudi prav tako kontrabas igra in pa Ileni in smo tem naredili to, kar je nastalo. Glede tega mešanja žanrov je prišlo že pred nekaj časa skupaj z vsem dobro znanimi Globalkliners, pa kasneje z tisto prvo zasedbo Eurokvintet v Sloveniji ste mogoče tudi Sextakord prestopili malo drugače. Prvo vem, da ste se zgledovali po Štajerski 7, ustvarili v to smer, sedaj pa grete bolj v pop, samba, latino ritme? Mislim, ja. Zgledujemo se po marsikomu, ne. Mogoče nas ljudje primerjajo Štajerskim 7 zaradi tega, ker smo pač zelo podobna zasedba in zaradi tega mogoče tudi zven malo podoben, ampak načeloma delamo svoje stvari, ne. In tole, te priredbe in bosanove so zgolj nekaj drugačnega. Ne pa pomeni to, da ne bomo nič več narodno-zabavnega naredili. Prvotno ste narodno-zabavni ensambli in prav je tako. Za tole skladbico, katero sem vam prej omenjala, Nocoj me reci, da si moja, katero ste posneli skupaj z Jelenijo in pa Stadeom, ste posneli tudi super videospot. In mislim, da je čas, da si naši gledalci to tudi ugledajo. Oglejmo si čudovit videospot. Jaz bi rad v svoj objem vzil te, uro ustavil takoj. Času ukradel trenutek sreče bit s teboj. Nocoj mi reci, da si moja. Nocoj me zavesi, vzemi čas. Spolju bi grev bilica tvoj. Tvoj obraz. Nocoj mi reci, da si moja. Nocoj pokaži mi, da ljubiš me. Saj čas nikdar se ne ustavi. Življenje veš mimo gre. Danes se svet res prehitro vrti. Z njim imamo še mi pot pomembna ni. Cili pa kakor gradovi iz peska, brez vrednosti so, hitro padajo. Deklica moja, verjemi, da v objemu je mojem zaklad. Daj se ustavi in bodi moja žena. Nocoj mi reci, da si moja. Nocoj le zamesi, vzemi čas. Spolju bi grev bilica tvoja. Z dlanmi bo žal tvoj obraz. Nocoj mi reci, da si moja. Nocoj pokaži.
časni dar se ne ustavi, življenje veš mimo gre. Nocoj mi reci da si moja, nocoj me zamesi u zemlji čas. Spolju bi grev bilica tvoja, z dlan mi božal tvoj obraz. Nocoj mi reci da si moja, nocoj pokaži mi da ljubiš me. Saj časni dar se ne ustavi, življenje veš mimo gre. Objemi me. Ogledali in prisluhnili smo čudovitemu videospotu skupine Sextakord, Dejo Miheličo in pa Ileni Zobec, da se popravim. Tako je. Tole sodelovanje pa ni bilo premierno in ni bilo prvo. Veliko sodelujete tudi na razno raznih koncertih in v studiju. Kako si pomagate v studiju, kako na koncertih? Vem, da Ilenija in gospod Mihelič ste nastopila tudi na vašem koncertu, ki ste izvajali tudi glasbe, tako širše zasedbe, ne? Ja, tako. Mi se trudimo, da je naš repertoar čim širši. Tudi naša ozadja so različna, ne? Tako da, taka da sodelovanja pa lahko pol prinesejo še kakšne teže stvari, projekte. In kaj vse ste izvedli v tem tandemu na vašem koncertu? Kaj smo izvedli? Izvedli. Ja. Kaj ste zaigrali, zapeli? Od Stevie Wonderja, Isn't She Lovely, pa Waterloo, še Waterloo, z Barbaro Grinc. Vzameš me v roke. Tako, ja. Mislim, da si lahko vse te posnetke ogledamo tudi na vašem YouTube kanalu. Ja, tako. Niso še čisto vsi gor, no, ampak počasi prihajajo. Ilenija, sedaj pa ti malo pomagaj. S Tadejom sta kot tandem tudi v glasbenem vidiku, veliko sodelujeta v studiju. Kaj se snemata za Sextakord in kaj počneta sama dva? Ja, stalno se nekaj dogaja. V našem studiju je stalno, se dobi vedno kakšne nove ansamble, zdaj trenutno se tudi vi v studiju tukaj imate za goste res različne zasedbe, tako da je vedno pestro. Jelenija, veliko si pa prepevala tudi po razno raznih festivalih tu pri nas v Sloveniji. Leto smo te pogrešali na EMI, zakaj te nismo tam videli? V bistvu sem se načrtno odločila, da se malo umaknem s festivalov, prav zaradi tega, ker me ljudi v bistvu najbolj poznajo prav potem, da sem festivalska pevka. V zadnjem letu pa skujemo skupaj s Tadejem nov projekt, ki bo akustičen, pri katerem bo tudi Matic sodeloval. Slišal sem, da ti veliko piše avtor iz tujine, je tako? Veliko. Smo sodelovali tudi z avtori iz tujine. V bistvu z dvema Švedinjama smo sodelovali na posebnem projektu, še eno pesem smo izdali nekaj let nazaj kot singel, tako da je vedno pestro. V pesmi govorimo tako ali drugače, nam lahko mogoče nekaj malega tudi zapojeta. Lahko. Slišali pa bomo. Vzameš me v roke. Vzameš me v roke, ta je odzvenela tudi na koncertu, mislim, da že drugem po vrsti. Tako. Tako. Izvolita, beseda je vajna. Hvala. Vzameš me v
roke, kakor drobno punčko, ki še nič ne ve, kar ni iz najnega sveta. Vzameš me v roke, rahlo me poljubiš in potem mi že poslušaš mi utrip srca. Vzameš me v roke, dahneš, da sem lepa, veš, da to je vse, kar sem kdaj želela. Vzameš me v roke, gledam ti v oči, v njih le sreča ti. Vzameš me v roke, rahlo me poljubiš in potem mi že poslušaš mi utrip srca. Vzameš me v roke, dahneš, da sem lepa. Ogromno akordov in odlično petje. Upam, da si si gledalci ugledali in seveda v prvi vrsti prisluhnili temu odličnemu vokalu in pa igranju. Prej smo že govorili o festivalih, da si se namensko malo umaknila, ker so te ljudje v prvi vrsti spoznali kot festivalno pevko. In kakšen je mogoče odnos oziroma kakšna je razlika med tistim festivalnim petjem, bolj glamoroznim nastopom in tistim mogoče vsakdanjim vikendskim? Razlika je v tem, tudi že, ko pesem pripravljaš. Recimo za narodno zabavno glasbo je malo drugače, ne? Ker narodno zabavna glasba, ki jo prijaviš na Slovensko polko Valček ali na katerikoli drugi festival, jo pač lahko tudi med vikendom igraš. Medtem, ko, ko pripravljaš v bistvu skladbe za festival, v bistvu planiraš skladbo tako, da bo primerna za festival, da ima določene karakteristike in mogoče malo se oddališ od samega sebe, od svojega jaza, prav zaradi tega, da se približaš določenim normam, ki so za tist festival pač primerne oziroma ki na določenem festivalu uspejo. Ne? Tako da sem se odločila tudi za to potezo, prav zaradi tega, ker se želim posvetiti temu, kar čutim, pa glasbo delati pristno, iskreno, malo daleč od teh festivalskih standardov. Na teh festivalih oziroma že bolj kot ne šovih je značilno, da ni dovolj samo petje, ne? Da je veliko sedana obleko, veliko na sam drugi del nastopa, na šov, na plesne točke. Kaj to še posebno za emo recimo se lahko to reče, ali pa tudi za najme mesu se tudi dobi take točke. Recimo slovenska popevka ni taka, no. Na slovenski popevki je vedno bila v bolj ospredju recimo glasba. Zdaj, odvisno od festivala do festivala, vsak ima svoje karakteristike, vsak zahteva malo drugačen nastop. Gremo pa čisto k drugi branži, drugi temi. Povej mi, ali si tvoj oziroma studio tvojega partnerja tada je oblikovala ti? Sem malo kasneje prišla. Aha, malo kasneje. Za vse tiste, ki mogoče ne veste, Jelenija... Jaz sem oblikovala mizo. Mizo. Mizo je po mojem načinu. Jelenija je diplomirana arhitekta in to v
Trsto, če se ne motim. Res je. Kako gre arhitektura in glasba skupaj? Prejšnji teden sem gostil Sixpack, on polaga ploščice in repa, ti pa arhitektura in pa glasba. Kako gre skupaj? V bistvu zdaj se bolj posvečam oblikovanju, pa videospotom, montaži pa take zadeve. No? Tako da sem malo šla iz tizga, kar sem študirala. Sicer mi je arhitektura veliko doprinesla glede oblikovalne vizije, recimo. No? Tako da... iz arhitekture sem za trenutno najbolj to peljem naprej, no, oblikovalski vidik. Vse to in še več bomo slišali po kratkih oglasih, še se bo pelo igralo v živo in še kaj bomo izvedeli v Jeleni in pa seveda v Sextakordovcih. Ansambl Sextakord ste znani kot odlični in res vrhunski glasbeniki. Vaši aranžmaji so res podkrepljeni z mnogo harmonije in veliko akordov. Zato sta najbolj kriva Tima Tic in pa seveda Pero, vaš glavni kitarist. Je tako? Tako je. S kakšnim namenom ustvarjate tako malo bolj široke skladbice, bi se lahko reklo? Ja, predvsem z namenom, da smo zadovoljni in mi in mogoče naši poslušalci, ki pa jih je, hvala Bogu, vedno več. No. Veliko nastopate, predstavljate svojo skladbo, sedaj ste v tistem obdobju, ko predstavljate nov album, je tako? Tako je, ja. Lani septembra smo s koncertom tudi izdali našo prvo zgoščenko in to zdaj promoviramo, kolikor se da. Na zgoščenki je mogoče slišati koliko novih skladbic? mislim, da jih je 11, no. 11, ne bom... kakšna gor, kakšna dol, tako, ja. Nič za to. Ampak s tem namenom bomo pa sedaj slišali še eno priredbo v stilu Jelenija in pa Matic s kitaro in pa čudovitim vokalom. Pusti tisoč dni in tisoč noči, ki jih več ni. Saj sploh ne veš, da so kdaj bili. Vzemi le en dan, ki skril si ga tja na srčno stran. Pozabil ga nikoli več ne boš. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame. Tega nikdar ne veš, kdaj prišel bo za te spet. Tada naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi. To bo ljubezni dan. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame. Tega nikdar ne veš, kdaj prišel bo za te. Ljubezni dan.
Prepričan sem, da gledalci in pa publika pred malimi ekrani ploskajo in si želijo še. Ilenija in pa Matic, današnji namen je bil, da predstavimo priredbo vaše skladbice Nocoj me reci, da si moja. Hkrati pa, Ilenija, mogoče lahko predstaviš projekt, ki se obeta skupaj s tabo in Maticem, ali je še vse odeto v skrivnost? Pustimo še malo odeto v skrivnost. In potem, ko to ne bo več skrivnost, vas prosim, da mogoče v celotni zasedbi pridete nazaj v studio in naredimo takšen mini akustičen koncert Staza. Z veseljem. Ok, super. Matic, kaj pa ti, kaj pripravljate Sextakordovci? Kaj se obeta? Bo poletje pestro? Poletje bo kar pestro, ja. Sploh se strani porok in podobnih špilov. Drugače pa imamo zdaj v planu še en videospot, ki bo malo drugačen, ne bom preveč izdal. Za naprej pa še niso smernice, mogoče čist določene, ampak sigurno bomo delali. In prav tako, Ilenija in pa Matic, hvala, ker ste danes prišla k nam v studio. Vsi tisti, ki ste uživali ob kvalitetni slovenski glasbi, hvala, ker ste in hvala, ker spremljate našo televizijo. Za konec pa si oglejmo, kako prepevajo Sextakordovci. Močno tebe sem ljubil, za te še življenje bi dal. Danes bi morda že zasnubil te, če bi laše vidno moje videkle. Naenkrat si spoznala, da nekdo zabrisal je svet. Vseh poljubov najinih in noči, da kot star denar so zdaj brez vrednosti. Ne pozabi me, a nazaj ne oziraj se več. Ne pozabi me, pa čeprav sem ti dolgo že odveč. Ne pozabi me, lepo stane naj name spomin, vendar pripuščim ti res, da si srečna z njim. Včasih pač ljubezen izgine, kako rože cvet oveni, kako bel oblak lep in nežen je. Ne pozabi me, a nazaj ne oziraj se več. Ne pozabi me, pa čeprav sem ti dolgo že odveč. Ne pozabi me, lepo stane naj name spomin, vendar pripuščim ti res, da si srečna z njim. Srečna z njim, vendar privoščim ti res, da si srečna z njim.